gledalke, cenjeni gledalci, lepo vas ponovno pozdravljam iz studija televizije Exodus. Danes je z nami naš stari znanec, dragi gost in veliki prijatelj televizije Exodus, dolgoletni mariborski pomožni škof in črniški naslovni škof dr. Jožef Smej. Lepo pozdravljeni med nami. Doktorja Jožefa Smeja seveda gledalkam in gledalcem televizije Exodus ni potrebno posebej predstavljati, prav tako pa ni treba iskati posebnega razloga za pogovor z njim, kajti vedno lahko zajemamo iz študentov njegove življenjske modrosti, njegovih bogatih življenjskih izkušenj in iz topline, ki izvira iz njegovih srečevanj z veselim oznanilom. Kljub temu bomo danes posebno pozornost namenili dvema temama. Najprej potem evangelizacije v sodobnem svetu, zlasti v tem okviru, kako gospod škof vidi vlogo televizije Exodus v tem dogajanju, potem pa se bova škofom Smejem pogovorila tudi o prihajajočem svetem letu Božjega usmiljenja, ki ga je pred nekaj meseci napovedal in razglasil papež Frančišek. Gospod škof, za vami se bodo počasi zaprla že vrata 71. leta duhovništva, 71 let že delujete v gospodovem vinogradu. In kako se vam zdi, je bilo včasih laže priti do ljudi? Je bilo včasih laže predstaviti veselo oznanilo? Je bilo včasih laže oznanjati evangelij? Ali pa je pravzaprav bilo to zmeraj enako težko ali enako lahko? Torej, spoštovani profesor dr. Aleš Maver, se zahvaljujem za vaše intervju. Rekli ste, da sem jaz prijatelj Exodusa. Zares, že beseda sama Exodus. Če bi danes prašal izobražence Exodus, ali bi vedeli, odkot je ta beseda. Zanimivo je, da je to grška beseda. Psalm 113 se glasi v latinščini takole. In exidu Izrael ex Egiptu. Torej, exodus je grška beseda, latinska pa exitus, izhod. Odkot Exodus? Veste, je grški prevod svetega pisma iz hebrejščine, ki se imenuje Septuaginta. Prevajalo naj bi jih 70 mož, zato Septuaginta. In ta psalm 113, ko sem povedal v latinščini, se glasi in exidu, v grščini pa en exodu Izrael ex Egiptu. Torej, Exodus se imenuje druga Mojzesova knjiga. To so Genesis, Exodus, Leviticus pa Numeri, potem pa Deuteronomium. Pet Mojzesovih knjig. Zanimivo je, da se sveto pismo, torej Izraelci, zmeraj obračajo na tisti čudoviti dogodek, ko je Gospod izpeljal Izraelce iz egiptovske sužnosti. Večkrat se omenja v svetem pismu, ne samo v psalmih, ampak drugih besedilah svetega pisma. Recimo, beremo tam, nekje v
svetem pismu, v Mojzesovi knjigi, beremo takole. Kateheza. Oče reče sinu takole. Dragi sin, pomni, da smo bili mi sužnji v Egiptu in da se je Bog po Mojzesu z močno roko izpeljal. In prav ta psalm 113. je čudovit, če ga nekako obnovime takole. Ko je Izrael šel iz Egipta, takrat je morje zbežalo. Griči so skakali kakor jagnjeta. Potem se pa sprašuje psalmist, kaj ti je morje, da bežiš in vam griči, da od veselja skačete kot jagnjeta. In odgovor, trepetaj pred Gospodom vsa zemlja, vse vesoljstvo. Torej nenehno se v svetem pismu stare zaveze obrača nazaj iz Egipta. Pravzaprav je naše življenje eksodus, izhod iz suženstva greha v poveličanje Božjih otrok. Življenje vsakega človeka je postavljeno na preizkušnjo, kako bo preživel tisto dobo življenja, ki mu je izkazana, od Boga do nekako podeljena. Zato se večkrat sprašujem v svojem 94. letu, kako sem prestal preizkušnjo stvarnika na tej zemlji. Eksodus. V postu beremo namreč iz te knjige Eksodusa, druge Mojzesove knjige, beremo, kako so Izraelci šli iz Egipta, potem prek Rdečega morja, potem se ustavijo tam na gori Sinaj, dobijo 10 zapovedi in tako dalje. Torej, najprej sem poudaril, ker sem bi rekel, da sem prijatelj Eksodusa. Potem pa, kaj se me še vprašali, sem že pozabil, ja, prva je, tema. Ja, je bilo včasih lažje priti do ljudi in jim prinesti evangelij? Je to danes težje ali pa je bilo vedno enako težko ali pa enako lahko? Torej, beseda je evangelij, grško to pomeni, veselo, lepo, dobro oznanilo. In cilj metod sta to prevedla blago vest. Vprašanje, če je bilo težje včasih lažje, danes težje. Jaz zmeraj rečem takole. Vera je najprej Božji dar. Božji dar, ne. Nezasluženi Božji dar, nedolgovani Božji dar. Toda vera je pa tudi človekovo sodelovanje. Če Bog spregovori, da se mu človek odpre. Čudovit je tisti prizor iz tistega ugorečega grma. Mojzes vidi, da grm gori, pa ne zgori. Dolgo časa gleda, gori, pa ne zgori. Čudo. Potem se pa bliža temu gorečemu grmu, pa sliši glas. Mojzes, sezuj svoje čevlje, za kaj kraj, na katerem stojiš, je sveta zemlja. In potem pa vpraša Mojzes po imenu. Najprej Bog reče, jaz sem Bog Abrahamov, Bog Izakov in Bog Jakobov. Mojzes s tem še ni zadovoljen. Bog mu reče, pošiljam te
v Egipt, da rešiš svoje ljudstvo. Kako naj grem v Egipt, pa naj rečem, Bog me je poslal. Kako je ime temu Bogu? In takrat je tisti odgovor, jaz sem, ki sem. Na mnoge načine razlagajo to. Jaz sem, ki sem. Najbolj filozofi to rečejo, da je bistvo Boga to, da je, da eksistira. Torej, njegovo esencija, njegovo bistvo je to eksistencija. Jaz sem, ki sem. Vse drugo pa ni. Potem pa rečejo drugi, jaz sem tisti, ki sem bil, ki bo, ki je večen, zmeraj. Grščina, septuaginta to, jaz sem, ki sem, pove samo v eni besedi, ho on, bivajoči, tisti bivajoči, bivajoči, ho on. Torej, jaz sem tudi tisti, ki ga lahko vedno pokličeš na pomoč, ki je, ki biva. Spomnimo se na tisti prizor iz Svetega pisma, gora Karmel. Na gori Karmel je 450 Baalovih svečenikov in pa samo en prerok pravega Boga, samo eden, Elija. Eden Elija proti 450. In potem Elija reče izvoljenemu ljudstvu, zakaj umahujete? Če je Jahve Bog, torej grško jaz sem, ki sem, hebrejsko pomeni, ehje asher ehje, ehje sem. Torej, če je, to pomeni Jahve. Če je Jahve Bog, hodite za njim. Če je pa Baal, hodite za njim. Pa izkusimo pravi. Najprej boste vi na vrsti Baalovi svečni, ker je vse več. Zakolite ovna in ga rečite, Baal sedaj pa použi to daritev. Zakoljejo, nič ni Baal, Baal usliši nas. Sprejmi to žrtev, to daritev, nič. Elija jih smeši, pravi, mora biti baš Baal spi, glasneje kličite. Kličajo, kličajo vse do povdne, vzjutraj do povdne. Se zbadajo, da so vsi krvavi že, nobenega odgovora ni. Za manj ga kličajo, ker ga ni, ker ne eksistira. Potem pa reče, Elija, sedaj pa jaz zakoljem ovna. In potem pravi, polijte to z vodo in potem Elija pravi, pravi edini Bog, pokaži, da si. In ogen švigne z neba in použije daritev. In vse ljudstvo izraelsko pravi, Jahve je pravi Bog. Torej vidite, vera je najprej Božji dar, pa tudi odgovor. Jaz rečem, kakor je bilo vedno, veselo oznanilo, recimo, tako v apostolskih delih beremo, kako so apostoli pa učenci oznani Jezusa Krista, recimo Pavlova potovanja, imel je uspeh, pa ni imel uspeh. Odvisno je od človeka. Bog ni nas naredil za rabote. Bog nas je naredil za svobodna bitja. Bog noče imeti mrtvih robotov. Človek se svobodno mora odločati za Boga, ker ima svobodno voljo. In s tem je Bog podoben, s tem je človek podoben Bogu, ker ima razum, in svobodno voljo. Rečem takole, po mojem mnenju. Vedno je bilo težavno oznanjati, veselo oznanilo vero.
so bile težave, pa tudi uspehi in tako bo do konca sveta. No, vi večkrat pravite, da se odpovedujete gledanju televizije zato, da v tistem času kaj prevedete in sadovi vašega dela so zelo obilni. Ampak vendarle, kako pa lahko televizija pomaga pri oznanjevanju evangelija danes? Ima kakšno pomembno vlogo ali je nima? Torej najprej povem iz svoje izkušnje. Komaj sem čakal večer, da sem odprl televizor za kako, recimo, lep zgodovinski. Recimo, se spominjam, umor v katedrali. To je bil umor tega kenterburijskega škofa. So nekatere lepe stvari. Ko sem dolgo gledal televizijo, so me pekle oči in nisem mogel spati. Pa sem rekel, enkrat moram biti konec. Na mesto televizora sem rekel, bom pa bral svetopismo. Televizor sem brgel proč, nimam ne televizora, ne radija. Če je kaj nujnega, mi drugi povedo. Naprimer, pravkar sem slišal o teh beguncih iz Sirije, to so večinoma muslimani, bežijo pred svojimi rojaki, pred skrajneži. Mađarska, da je zaprla meje, Slovenija, Hrvaška pa gredo. To sem pravkar slišal. Če je kaj važnega, mi že drugi povedo. Veste, v teh časih, tem življenjski dobi, že človeka malo zanima tisto, kar je bolj glavno, mi drugi povedo. Vendar pa, pazite dobro, drugi vatikanski vesolnik zbor, koncil, je izdal torej en del svoje, en dokument z naslovom Inter Mirifica, torej med čudovitimi iznajdami današnjega časa je tudi televizija, internet, Inter Mirifica. Prevede to besedo mirifika. Ja, tako kot ste vi prevedli tisto, čemu se treba občudovati. To je nekaj čudovitega. Nekaj čudovitega. To je besed tudi mirakulum, čudež, ne? Mirakulum. To je nekaj res čudovitega. Vidite, če je sam koncil to poudaril, je potrebna televizija, je potreben internet in tako naprej. Celo papež Benedikt XVI, zasluženi papež, je celo izdal katekizem za mladino. Kako je naslov tega katekizma? Juket. Juket, ali kako se to reče? Kako? Juket. Ja. Torej, pogled, on tako pravi. Dragi mladinci, med seboj se po internetu pogovarjate o katekizmu za mladino, Benedikt XVI. Torej vidite, on sam tudi potrjuje ta moderna sredstva obveščanja. Torej ste ravno kar rekli, da televizije ne gledate, ampak televizijo Exodus pa kar poznate. Na vse zadnje tudi nekrat mašujete v naši studijski kapeli. In kako gledate na poslanstvo, ki ga upravlja televizija Exodus v Sloveniji za slovenskega človeka? Veste, v tem oziru občudujem gospoda Zorana Kodila. Občudujem. Tako rekoč je to čudež, da je on ustvaril tako rekoč Exodus. Koliko ljudi
srečujem, pa mi pravijo, videli smo vas na Exodusu. Bodi da se maševali ali pa ste na intervju imeli, koliko ljudi. Kako veliko poslanstvo je to. Exodus, recimo ta televizija. Veste, gledam z veliko simpatijo, pa večkrat se molitvi spomnim gospoda Zorana Kodila, naj bo Bog da zdravje. Kako je on mogel to ustvariti, za me je to čudež. In zelo, zelo je važno to danes v tem času, ko človek več da na sliko, kot pa na poslušanje, slika. Knjiga, ki je slikovnica, to radi vsi berejo. Današnji človek je tako utrujen, da malo berejo. Sliko pa pogleda. Zato veste, slika. Včasih je bilo v izpraševanje vesti, ali sem gledal pohojšljive slike. Slika lahko veliko pomeni, recimo slika brezmadežne device Marije. Ikone. Naši pravoslavni bratje nimajo, ne morejo imeti bogoslužja brez ikon. Imajo izobešene ikone svetnikov, Bogorodice. Vidite, tako da ima slika velik pomen. Bodi si pozitiven, žal, pa tudi pohojšljive slike. Večkrat si mislim na tisto Jezusovo besedo. Če bi jo imeli pred očmi zmeraj, da bi pred pohojšljivo sliko zamižali. Jezusova beseda, kako se glasi? Če te tvoje desno oko eno, ko pohojšuje ga izderi, boljše je, da imaš dve, boljše, da imaš, nimaš očesa, kakor pa, da te zapeljuje. Dobesedno, če te oko pohujša ga izderi, ne smemo tega dobesedno zgledi, vzeti, ker bi potem pravzaprav morali biti slepci psi. Pač pa je to razlaga takole. Če ti je katera stvar tako draga, kakor tvoje oko, se ji moraš odpovedati, se ji moraš odpovedati, da dosežeš večno življenje. Če te je katera tako draga, kakor tvoje oko, to pomeni, ne dobesedno vzeti izderi svoje oko. In če te tvoja roka pohujša, si jo odsekaj. Nekod sem bil povabljen v bolnišnico, k bolnici, bolnici, ki si je svojo roko tako rekoč žgala, pa dobesedno je vzela. Ne smemo tega dobesedno vzeti, ampak kljub temu je to Jezusova beseda. Če te tvoje desno oko pohojšuje ga izderi, boljše je, da prideš z enim očesom v nebesa, kakor pa, da bi imel dve očesi in bil pogubljen. Preveliko govorim, moram vam dati več besede, gospod profesor. Ne, nikakor. Sej pogovor je namenjen temu, da pridejo do izraza vaše misli. Pa bi se zdaj preselila v drugi del pogovora. Vi ste v svojem življenju, rekli ste, da ste že vstopili v 94. leto, doživeli celo vrsto papežev. V letu vašega rojstva sta se ravno zamenjala papež Benedikt 15. in papež Pij 11.
ki ste ga potem doživljali do njegove smrti leta 1939, ko mu je sledil Pi 12, tudi njega ste spremljali. Na to je sledil papež, ki je odprl drugi vatikanski koncil, sveti Janez 23. Temu je sledil Pavel 6., potem Janez Pavel 1., Janez Pavel 2., Benedikt 16. in sedaj papež Frančišek. Kako bi v tej bogati vrsti papežev, ki ste jih doživeli, umestili sedanjega papeža Frančiška? Je podoben prejšnjim papežem, se od njih razlikuje? Kaj vam je pri njem posebej všeč? V čem je poseben? In kakšne so bili na vse zadnje v primerjavi z njim prejšnji papeži, ki ste jih doživeli? Dobro poznate zgodovino. Res sem bil rojen takrat, ko je papež Benedikt 15. umrl, oziroma pa Pi 11. še ni bil, v tistem času je bil rojen. Torej, koliko papežev sem že preživel? Pi 11., Pi 12., potem Janez 23., ne Janez 1., Janez 23., potem Janez Pavel 1. Pa Pavel 6. še vmes, ne? Ja, Janez, ja, Pavel 6. točno. Oziroma sedaj že blaženi. Pavel 6. Ja. Že blaženi. Sveti Janez Pavel 1. ni blaženi, ne? Zaenkrat, če ne. Ker samo 30 dni. No, potem ja, sveti Janez Pavel 2. Janez Pavel 2. No, potem pa za njim pa je prišel Pavel 6. Za Janezom Pavlom II. Potem Benedikt 16. ne, sedaj Benedikt zaslužni 16. papež in potem Frančišek. Ja. Veste, včasih si takole pomislim. Naj bi Bog oprosti. Zakaj ni Benedikt 16. vztrajal? Še živi. Samo ni treba hoditi okrog po svetu. Papeži, prejšnji papeži, so pošiljali kardinale. Svoje odposlance. Tudi prvi jugoslovanski kongres 1935 v Ljubljani, kardinal Hlont je bil papežev odposlanec. V Budimpešti kongres vesolni je bil kardinal Pacelli. Poznejši papež. Se ni treba. Naj bi lepo mirno ta zelo znanstvenik. Kakor berem njegove spise Jožepa Ratzingerja, vsi pravijo izvrsten teolog. Malo bi je žal, zakaj je odpovedal. Ker se lahko zgodi, torej Bog ne daj, lahko se zgodi, da recimo Bog ne daj, da papeža Frančiška atentat. No, upajmo, da ne. Pa bo spet volitev novega papeža. Tist nove papež bo pa živel recimo 30 dni, pa bo spet. Ta bo pa še ostal. No. Tako smo tihen, mislim, Bog mi naj oprosti. Ampak, Božja previdnost vodi svet. Koliko je premišljeval Benedikt 16., ali se naj odpove ali ne, koliko noči je premolil, in nazadnje se je odločil, to je menda drugi papež iz zgodovine, Celestin, je menda prvi. In Dante je v svoji Divina komedija Celestina, ne vem, postavil, ne vem, ali pekel, ali kaj, zakaj se odpovedal, ne v vem. V predpekel, kako je? V predpeklu, pometa. V predpeklu, tako, ja. Tako. Vidite, ampak Božja previdnost vodi svet. Bog je hotel, da v tem času
sedi oziroma ne sedi na prestolu, ampak v tem času opravlja Petrovo službo, petrinsko službo, Frančišek. Poglejte že ime samo. Zakaj se on ni izbral, recimo, ker je jezuit? Ignacij. Pa bi bil Ignacij prvi. Nobenega Ignacija še ni bilo. On, jezuit. Pa se je izbral tega ubogega Frančiška. Tega trubadurja v začetku. Tega, ki je znal pretegniti vse ljudi. Celo sultana je menda spreobrnil. Pravi, ti Frančišek se prišel k meni brez orožja. Zato tebi pa tvojim bratom dovolim, da bodo v Palestine lahko hodili mirno. Torej, da mogoče v tem času potreben papež Frančiškega duha. Prvič, z izredno ljubeznijo do Jezusa, Kristusa. Drugič, preprostost, ponižnost, uboštvo, nenavezanost na ta svet. Poglejte, Janez 23 je še imel tiaro. Tako je. Kdo je prodal? Pavel VI? Pavel VI, ja. Je prodal tiaro. On je bil še kronan s tiaro, pa potem krono. Pa je prodal, ja. Poglejte, pa se je dal navadno popeldek. Veste, to je navadni zasvilo oblečena, kak se bi reče popeldek? Ena lepenka. Ena papir, trdi papir. Čisto preprosto. Malo ukrašena. Medtem pa pogleda naši pravoslavni bratje, niso nič odvrgli. Oni imajo tu več ikon, pa več križev, pa več teh relikvij in pa slovesno, ko imajo, imajo tisto krono. Oni ohranijo. Tako da, no ja, tiara, dobro. V tem oziru torej je potreben današnjemu svetu papež Frančiškega duha. In večkrat si mislim, če je Frančišek znal sultana umiriti, ali ne bi ta Frančišek umiril tudi te skrajne že muslimane. Bog daj. Zanimiva misel. Ja. Bog daj. Bog se poslužuje včasih tisto, kar ni nič, kar je slabotnega, se poslužuje, da reši, kar je mogočnega. Da poslužuje se ponižnega, da zruši mogočne sile, proti božne sile. Tako gledam jaz na to stvar. Mimo grede povedano, čisto kratko. Moja rojstna hiša Bogojini je na vzhodni strani ceste, ulice, ceste. Tukaj na zahodni strani je pa tudi še smejovina. So se razdelili moji predniki, moj dedek, so se razdelili nekoč veliko na štiri dele, ozki, tako naši grudi so ozki. In vizavi moje rojstne hiše je tudi bila hiša Štefana Smeja. In moja sestrična, Ana, ne moja sestrična, mojega očeta, je bila na tem gruntu Smejevem. Imenovala se je Ana rojena Smej, poročena Bajlec. Iz tega zakona
se je rodil Franc Bajlec. Najprej študiral arhitekturo, on je prevedel Plečnika v Bogojino, da je ta cerkev. Potem pa ni šlo, to je drag denar bil, pa je presedlal na jus, na pravo. Bil advokat v Murski Soboti. Ker so ga imeli takratni aktivisti med drugo svetovno vojno, aktivisti so ga imeli na piki, ker je pač bil na desni strani in na levi. In je svojo družino leta 1944 emigriral v Argentino, prek Italije v Argentino. Franc Bajlec se svojo družino. Njegova hčerka Marijana se je poročila z Vladom Voršičem doma iz Celja. Tam v Argentini se je poročila, Buenos Aires. Iz tega zakona Marijana rojena Bajlec in Vlado Voršič se je rodil tudi sin Vlado Voršič. Ta Vlado Voršič pa se je sporočil za nečakinjo papeža Frančiška. Tako da je nehote smejavina nekoto v daljem sorodstvu, po božji milosti. Ko je še bil kardinal, težko izgovorim njegovo ime. Bergoglio. Bergoglio, ja. Kardinal. Je večkrat potice so poslali temu kardinalu. In tudi kardinal večkrat je poudaril, da je njegova nečakinja Slovenka. Je poudaril to. Vidite, tako nehote Bajlec, Franc, njegova mati je po rojstvu Ana Smej, sestrična mojega očeta. Tako nekako vidite nehote, to hočem reči. Današnjemu času je potreben ta Frančišek. Bog daj, saj Bog vodi zgodovino. Se večkrat mislim takole. Ko se je Janez 23. vznemirjal, kako bo vodil svet, vesolno cerkev, pa je dobil navdih od Boga. Kaj se vznemirjaš? Saj ti ne bodiš zgodovine. Bog, jaz bodim. Bog se poslužuje, uporablja ljudi. Bog daj uporablja tudi Frančiška, papeža Frančiška. No, v tem frančiškovskem duhu, ki ste ga zdaj tako lepo orisali, je papež Frančišek tudi presenetil in napovedal oziroma razglasil sveto leto Božjega usmiljenja, ki se bo začelo na praznik Brezmadežne, ki je slučajno tudi dan vašega mašniškega posvečenja, letošnje leto. No, ko ste doživeli veliko papežev, ste doživeli tudi veliko svetih let, mislim, da prvo že leta 1925, če je takrat bilo, gotovo pa leta 1950, 75, 83 in 2000. V čem je pomen svetega leta za cerkev in v čem je pomen tega posebnega, izrednega svetega leta Božjega usmiljenja? Božjega usmiljenja. Veste, odkrito rečeno, se včasih takole mislim, bela nedelja. Bela nedelja ne sme biti izbrisana. Tomaž, pravimo neverni Tomaž, delamo mu krivice, tudi drugi apostoli so bili neverni, ampak Tomaž je hotel imeti oprijemljiv dokaz. Če ne vidim njegove rane, se dotaknem v ran svojega dlan v njegovo, ne bom veroval. To je postavlja pogoje, pod katerim bo veroval.
In to mu je čez 8 dni bilo uresničeno, mu je bilo. Poglejte, privatno razodetje Faustina, ne? Kovalska, ja. To je privatno razodetje. Če bi recimo kdo ne bi sprejel tega, mislim, da je zaradi tega še lahko vernik pa katoličan. To so zasebna razodetja. Recimo, če kdo ne bi sprejel, da se je Blurdu prikazala devica Marija. Da, to je zasebno. Če kdo tega ne bi sprejel, bi lahko še kljubšen bil vernik. Če bi pa kdo trdil, da je Marija, ki je rekla Bernardki, Bernardka rekla, povej mi svoje ime, jaz sem brezmadežno spočetje. Če bi pa kdo trdil, da Marija ni bila obvarovana iz vernega greha, da ni bila brezmadežna spočeta, potem pa ni več vernik. Torej, me moti samo to. To je privatno razodetje. Vendar pa zasebna razodetja niso nekaj takega, kar bi nekaj novega povedala, ampak kaj potrdijo resnico. In prav ta leto usmiljenja Božjega potrdi resnico, da je Bog neskončno usmiljen. Prav papež sveti Janez Pavel II. Je povedal tole. Če bi današnji svet zaslužil za svoje grehe drugi vesolni potop. Če bi to zaslužil, je vendar Božje usmiljenje večje. Bog je neskončno usmiljen, pa tudi pravičen. Pri Bogu ni razlike pravičnost, usmiljenost. To je eno in isto. Bog je krati pravičen, pa krati usmiljen. Se dobro spominjam iz svojega življenja, ko sem bil bogoslovec v Szombathelyju na Madžarskem. Szombathely. Med vojno. Bilo je leta 1943. So nacisti prišli v bogoslovje in so mojega kolega odvedli in je moral nositi žuto zvezdo. Zato, čeprav so njegovi starši že krščeni, ampak je bil potomec židovskega. Mi smo takrat med vojno morali prinesti psi, da nismo judje, ne vem koliko pokolen nazaj. Morali to na podlagi krstnega lista, da nismo judje, židi. Potem je pa hudomušno neki župnik, ki je bil tretji potomec nazaj, je bil jud. In on ga je narekovaju krstil. Tako je napisal v krstno knjigo, da je kršče. Da se ne bi pisava ločila in dal na sonce, da je isto. Ne ga je krstil, da je s tem rešil tistega juda. Vidite, to hočem reči. Zdaj sem malo nič zgubil, torej Božje usmiljenje. In ta, ko so ga odvedli, tega mojega kolega iz bogoslovja, pa je moral nositi zvezdo, Davidovo zvezdo. Veste, kaj je rekel?
smo ga si slišali za slovo vsem. Eno me to laži, da zadnje besede ne bo imel ne Hitler, ne Stalin, ampak Bog. Ni to lepa beseda. Pa je potem preživel? Zdaj ne vem, ali je preživel, ali je pa koncentracijskem, to pa ne vem, najbrž ni preživel. Felšo dioši. Veste, so se priimke spreminjali judje. Kak priimek je imel, ne vem, ampak felšo dioši bi pomenali zgorni orehovski, nekako to. Dio je oreh, felšo je zgoraj. To je pomađarjeno ime. Ne vem, nisem zgubil po tem sledu. To hočem reči, vidite, zadnje besede ne bo imel ne Hitler, ne Stalin. Božje usmiljen, Bog. Pa mogoče za konec najnega pogovora še, kako ste pa vi doživljali sveta leta, zdaj ste jih torej že kar precej doživeli. Leto 25, ne, pa tako na vsako. Tako, ja. Veste, najprej jubilejno leto, jubel je bil neki rok, da so razglasili sveto leto. Najprej so upravili sveta leta vsake 50 ali 100 let, vsake 50, no potem pa 25, ja. Vsake 25. Veste, takrat cerkev na široko odpre brata usmiljenja, recimo odpustke. Veste, odpustek. Včasih naši verniki, ne vem, če bi kateri znal povedati, kaj je to odpustek. Ko so zidali Petrovo cerkev v Rimu, to novo, veste, takrat so smešili Nemci. Tako ena slika je, pravi, daš en novčič, pa duša zleti v nebesa. Novčič za Petrovo, ne? Odpustek. Za odpustki se ne odpuščajo grehi, ampak kazni, ki še ostanejo potem, ko je greh odpuščen. Tudi največji greh se odpusti s popolnim kesanjem. Če pa hočeš v pailu iti, se moraš prej spovedati smrtnega greha. Torej, za odpustki se odpuščajo tiste kazni, ki še ostanejo, ker tista pokora, ko je domnik dva nekaj učenaš izmoliti, je zelo majhna. Cerkev nam to gre na roko, da iz svojega zaklada, v ta zaklad so prispevali Devica Marija, kraljica mučencev. Mati stoji pred svojim sinom, ki je pribit na križ. Tega mi, moški, ne moramo razumeti. Žene to lažje razumejo, pa matere. Kako junaštvo, kako mučeništvo. Torej, v ta zaklad so pripeljali Marija, pa mučenci. Ta zaklad, iz tega zaklada potem cerkev deli odpuščanje časnih kazni. Lažje je to odslužiti tu na zemlji, kot pa v onstranstvu, v čistilišču, v purgatoriju, v vica. Torej, jaz gledam na ta sveta leta z, lahko rečem, z velikim optimizmom, koliko, recimo, duš bo rešenih iz vic, če svoj odpustek lahko darujemo za duše v vica. Bog daj, da bi vsako leto obrodilo veliko sadov.
Hvala, gospod Škof, za ta optimizem. Mislim, da je v pričakovanju začetka svetega leta 8. decembra to najboljša popotnica, kar ste povedali sedaj na koncu. Zahvaljujem se vam, da ste bili ponovno z nami in sem prepričan, da bomo tudi v samem svetem letu velikokrat skupaj, tudi v tem studiu, tudi v kapeli televizije Exodus in da boste tudi vi svojo modrostjo in z bogatimi izkušnjami iz knjige življenja prispevali, da bomo mi, vernice in verniki, znali izkoristiti ta odprta vrata cerkve, kar pomeni sveto leto, še posebej pa izredno sveto leto Božjega usmiljenja. Hvala lepa pa za danes in želim vam seveda še veliko, veliko iskrivih misli, ki ste jih tudi danes z nami delili. Hvala vam lepa. Vse v Božjo čast. Vam, drage gledalke in cenjeni gledalci, pa se po tem bogatem pogovoru s škofom doktorjem Jožefom Smejem zahvaljujem za vašo današnjo pozornost in vas ponovno vabim k gledanju naših prihodnih oddaj. Vse dobro in nasvidenje iz studija televizije Exodus.